Zakaj si se udeležila tega shoda? Zato, ker je to pomembno za našo identiteto, pa vse, zakaj bo naprej, ne? Ker v bistvu vsi izhajamo iz tega. Moj starata je tle delal, moja ati tle dela, v bistvu je zdaj eno to separacije, ne? In se mi zdi pomembno, da smo tle, da pokažemo, da imamo dosti tega, ne? Ker na tak način, ko so tule zaključili, to pa ne, ne? Zato, ker v Zasavju imamo veliko tradicijo rudarskih stavk, na čelu katerih so se rudari borili za boljše življenje in pravi, da jih tudi danes podpremo v tem smislu. Kaj pa pričakuješ od shoda? Upam, da saj kakaj konkretne rešitve. No. Ubijte gospa! Ubijte carja! Kaj ljubate? Ubijte rudarja! Ubijte gospa! Ubijte carja! Kaj ljubate? Ubijte rudarja! Ja, pričakujem, da se nas bo malo slišali in da nas resen vzamejo, da se da pač dnat listem, ko jim pripada. Bomo se borili, ampak ne vem, če se da izboriti, ampak za boljše jutri. Smo prišli v moralno podporo rudarjem in ostalim delavcem, ko se bo navezovali tule na njih v nadaljne. Kot bivši zaposleni v rudniku Hrastnik, Trbovlje, zelo podpiram pa te odločitvi, da so se spravili na tak način. Tole malenkost, kukar je tule, kukar nas je pač, da moramo podpreti te naše detke, očete, pač može nekih žensk, družin, ko so dali kri, pa svoj znoj za tole občino, pa za Gursko, pa za Trbovsko. Thank you.